Za dodaten par vrat je običajno pri avtomobilu potrebno doplačati. Pri BMW-ju pa so se tokrat odločili za drugačno taktiko in štirici, ki je dejansko nekdanja trojka kupe z enim parom vrat na boku, dodali bistveno višjo ceno kot pa limuzinski štirivratni trojki. Pri najcenejši različici za 5500 evrov višjo ceno, pri takšnem 435i X-Drive pa kar za 7300 evrov. Ampak je logično, če želite uporaben avtomobil, plačate manj, če pa potrebujete avtomobil za nastopanje, pa pač plačate več. Razred 4 ni nič posebej revolucionarnega. No, za BMW morda je, ampak že nekaj let podobno taktiko uporablja tudi Audi. Model A4 za več uporabnosti in model A5 za malce manj uporabnosti in nekaj več ekskluzive, vsaj namišljene. No in tudi tam je cenovna razlika, še večja kot tule. Torej, tole s vrati in številkami smo razčistili, vas pa najbrž zanima, kaj ta avtomobil sploh dela na snegu. Tole je nekakšen mali M3, sicer manj hiter in manj brutalen, ampak še vedno pravi športnik. No, ampak tale ima štirikolesni pogon X-Drive, zato se mi je zdelo brez veze, da bi ga mučil nekje na umazanih mokrih cestah v dolini in se raje pripeljal sem na Pokljuko na sneg, ker tudi na snegu je zelo prepričljiv. V bistvu sem tudi jaz prepričljiv, pa sem prej že padel, avto pa še zdaj ni. Torej, štirica je znotraj praktično identična trojki, samo strop se malce bolj hitro spusti, zato je občutek tule notri malce bolj športno otesnjen. Vse ostalo je praktično identično, z eno besedo odlično. Ker pa o menjalniku, občutku na volan in ostalih stvarih govorimo itak vedno, vam raje povem, kakšen je tule motor. Ta je skoraj do popolnosti enak tistemu v športnem malem 1M, se pravi odličen in predvsem zelo zmogljiv. 3-literski prisilno polneni 6-valjnik namreč ponudi več kot 300 konjev, kup navora, pospešek do stotice pa zato znaša samo 5,2 sekunde. In če neham s tehničnimi podatki in raje povem kakšen občutek, avtomobil gre kot šus. Predvsem pa mi je pri tem motorju všeč, da sploh nimam občutka, da je prisilno polnjen. Nobenega zamiga po pritisku stopalke na plin in tudi motor se zelo rad zavrti, kot bi bil atmosferski. BMW tole res obvlada. In dejansko se mi zdi hecno, da ta avtomobil sploh ni nič trši od navadne trojke. S tem nastavljivim blaženjem v načinu komfort je povsem nenaporen. Tudi zadere se super, se pa boste s takšnim avtomobilom tudi bistveno lahkotneje vozili po takšni podlagi, po snegu oziroma po spolskem, ker je pogon štirikolesni in ne samo zadaj. V kakšnem M3 ali pa M4 bi me bilo sedale najbrž precej strah. Tule pa se počutim čisto suvereno, dokler seveda ne bom parkiral nekam v ta sneg. Audi ima recimo vse svoje različice RS gnane preko vseh štirih koles in zato je tak avtomobil vsakdanje bistveno bolj uporaben. Če je v suhi lepi cesti M3 oziroma M4 še za odtenek bolj prepričljiv, je takoj, ko je podlaga malce slabša, ta avtomobil bistveno manj naporen in bistveno bolj prijeten. Ampak pri takšni hitri vožnji na deklariranih 8 litrov kar hitro pozabite, prej jih bo 12. Takšna zabava seveda ni poceni. Za 435i X-Drive boste morali odšteti vsaj 60 tisoč evrov, tale, ki ima paket M-Sport in nekaj drugih dodatkov, ostane 75 tisoč evrov. Ampak tule vsaj vem, čemu takšna cena, medtem ko pri testni karavanski trojki z dizlem v nosu pred časom nisem vedel, zakaj bi za njo plačal več kot 50 tisoč evrov. Več razburjenja od tega avtomobila pri BMW-ju znajo ponuditi samo še tiste različice s črko M. Ampak mi tudi tule ni prav nič hudega.